Eto, vsi bomo pogledali rešitve izdeliteljev, večkratnikov in ulomkov, pa začnimo kar s prvo nalogo. Največji ostanek, ki ga dobimo pri deljenju s 16, je 15. Drži, ja? Ker če bi recimo število 31 delili z... če bi število 31 delili z 16, bi dobili 1 in ostanek 15. Če bi se slučajno zgodilo, da bi mi delili 16 in dobili ostanek 17, pomeni, da smo tukaj naredili eno premajhno številko. Recimo, če bi imeli številko, bi prišlo, če bi tukaj pisali 33, in če bi mi rekli, da je 33 deljeno 16 1, bi bil res potem ostanek 17, ampak to je narobe, ker moram jaz napisati tukaj 2, ostanek je pa samo 1. Tako, se pravi, to drži. Če bi delili recimo s 30, bi bil največji ostanek 29 in tako naprej. Število 311.000 je gotovo deljivo z 2, 50, zdaj z 2 je deljivo, zato ker je na koncu nič in to je sodo število. S 5 je deljivo, ker se konča z nič. Z 10 prav tako, z 4 je deljivo, ker je dvomestni konec deljiv z 4. 60 deljeno 4 je 15, torej je. Kaj pa z 8? Za 8 moramo pa pogledati trimestni konec in to je 160 deljeno z 8 je 20, torej to drži. Število 27 je praštevilo, je res? Ne, ni res. Število 27 ni praštevilo. Število je deljivo z 4, če je vsota števk tega števila deljivo 4. To ne drži, zato ker to pravilo velja za 3 in pa za 9, za 4 pa je, kadar je dvomestni konec deljiv z 4. Če je A razcepljeno na prafaktorje in B je razcepljeno na prafaktorje, kaj bi bil skupni delitelj? Za skupni delitelj bi mogli pobrati tisto, kar je v obeh, recimo trojka je v obeh, na najmanjšo stopno, 3 na 3 bi bil recimo delitelj, pa 11 na 2. To bi bil delitelj in ne to. To, kar je tukaj zapisano, je v bistvu najmanjši večkratnik, se pravi, to ne drži. Tole ni množica deliteljev nobenega števila. Poglejmo. Če je katerega, enka je noter, to vedno preverimo, in zadnjo število je v bistvu množic, tisto število, v katerem množica je zapisane. Kaj so delitelji 12? Je 1, 2, 3, 4, 6, 12. Točno vsi so noter, zato je to množica deliteljev števila 12. Lahko se tudi prepričamo tako, da 12 razcepimo na prafaktorje, to je 3 krat 2 na kvadrat. Število deliteljev mora biti 1 plus 1 je 2 krat 3, za eno večjem, torej 6, in jih je točno 6, to je v redu. No, tukaj je samo formula, ki pa je napačna, ker bi mogel biti tukaj le minus, pa še B bi mogel biti tukaj zraven, se pravi, to je vsekakor ne. Največji skupni večkratnik števil dobimo tako, da pomnožimo vsa praštevila, ki se pojavijo v razcepih, tukaj so se pojavila, recimo tole bi bil najmanjši večkratnik, pojavljajo vsa praštevila na največjo stopnjo, tukaj na največjo stopnjo, to niti večkratnik ni, ampak tole je pa pravilno. Algebrski ulomek ni definiran za x je 3, definiran ni takrat, ko v spodaj pogledamo, x plus 5 je koliko? X plus 5 bi mogel biti nič, če pa vstavim 3, je 3 plus 5 8 in to ni nič, zato to ne drži. Če x5 je algebrski ulomek, enak nič, poglejmo, če vstavim 5, 2 krat 5 je 10, minus 10 je nič, se pravi, tole je nič, v spodaj je pa 5 plus 5 10 in nič deljeno z 10 je nič in to je res. Tako. Se pravi, za ničlo pogledamo, kdaj je nič vzgoraj, za nedefiniranost pa takrat, kdaj je nič spodaj. Zapišem množico deliteljev izraza. Zdaj, če hočemo zapisati množico deliteljev tega izraza, moramo ta izraz najprej razstaviti.
x kvadrat minus 25 je x minus 5 krat x plus 5. To je razstavljen izraz. In delitelj vemo, da je vedno 1. Potem sta ta dva delčka, ki jih imamo tukajle, in še celo število. To je v bistvu na 1 na 1, število deliteljev, to povečamo za 1 je 2 krat 2, to tudi z 1 povečamo in je to 4. Imamo točno 4 delitelje. Poenostavim. Zdaj, če imamo algebrski ulomek, moramo vedno najprej razstaviti vsako stvar, ki jo lahko. Najprej pogledamo tole. Kaj lahko tukaj naredimo? Prva stvar, ki se vedno vprašamo, je, če lahko kaj izpostavimo. In tukaj lahko izpostavimo 4x. Kaj nam ostane? Pri prvem x, pri drugem pa 3. Potem gremo k drugemu pogledati. Tega ne bomo mogli nič, tega bomo lahko razstavljali zopet. Kaj bi tukaj lahko naredili? Ja, zopet izpostavljamo. Kaj? Izpostavimo lahko dvojko in y. In pri prvem ostane x, pri drugem pa 3. Potem prepišemo, tega prepišemo, tukaj nimamo kaj narediti. Kaj pa s tem naredimo? Še ta tretji, bomo še tega razstavili. Tega se pa tudi, da se pravi vsak faktor vedno pogledamo, ali lahko kaj naredimo. In to je razlika kvadratov, se pravi to x minus 5 krat x plus 5. Razstavimo. Ko enkrat to naredimo, pa gledamo, kaj lahko počrtamo. X minus 5 lahko krajšamo, x plus 3 in še 2 pa 4. In zdaj napišemo, kaj nam je ostalo. 2 krat x zgoraj, spodaj pa y krat x plus 5. Konec. X-a tukaj ne moramo krajšati s tem, ker je to v faktorju. Ne gre. Gremo drugega pogledati. Zdaj, tukaj bomo zopet vsakega posebej razstavili. Najprej tegala. 8 je 2 na 3 in zato lahko to je formula v bistvu a na 3 minus b na 3. To je tisto a minus b krat a kvadrat plus ab plus b kvadrat in to napišemo. Zaprav to je x minus 2 krat prvi na kvadrat plus prvi krat drugi plus drugi na kvadrat. Potem gremo k naslednjemu. Recimo, kaj naredimo s tem? To je x kvadrat minus 4, 4 je 2 na kvadrat, to je a kvadrat minus b kvadrat, kar je a minus b, v našem primeru x minus 2, krat x plus 2. Zdaj pri kratu lahko pišemo kar naprej. Bomo kar tukaj le šli, naslednjega, recimo tega pogledamo, kaj lahko s tem naredimo. Zopet se vprašamo, lahko kaj izpostavimo? Ja, lahko, kaj pa x. In ostane x plus 2. In še ta spodnji delček, zdaj sam pazimo, da damo oklepaj. Recimo, da imamo tegale. Takole še s sivega. Tako. In ostane, kaj pa tukaj lahko naredimo? Iz vseh treh bi lahko izpostavila najprej x in ostane x kvadrat plus 2x plus 4. Tako. Prav izpostavimo skupni faktor. Zdaj pogledamo se že kaj pokrajša. X plus 2, x plus 2, x minus 2, x minus 2 in tale dva se tudi pokrajšata. Tale in tale se pokrajšata in x in x se tudi pokrajšata in ostane rezultat 1. Na pohod se je prijavilo 240 dijakov prvega letnika, 315 drugega in 135 dijakov četrtega. Razdelili so se v enakovredne skupine. Takoj vemo, ker so se razdelili, da bomo v bistvu mogli iskati največji skupni delitelj teh treh števil. In če hočemo najti skupni delitelj treh števil, bomo po osnovnem izreku aritmetike razstaviti ta števila napram faktorje. Tako da gre.
240 polovano za 2 je 120, deljeno z 2 je 60, deljeno z 2 je 30, deljeno z 2 je 15, deljeno z 3 je 5, deljeno z 5 je 1. Se pravi, 240 je 2 na 4 krat 3 krat 5. Potem gremo 315 pogledat. Lahko delimo s 5, pa je tukaj 31 deljeno s 5 je 6, 15 deljeno s 5 je 3, 63 lahko delimo s 3, dobimo 21, delimo s 3, dobimo 7, 7, 1. Torej 315 je, zdaj pa 3 na kvadrat krat 5 krat 7 in isto naredimo še 135. Razstavimo na prav faktorje, se prav lahko delimo s 5. 13 deljeno s 5 je 2, 35 deljeno s 5 je 7, 27 delimo s 3, dobimo 9, delimo s 3, dobimo 3, dobimo 3, 1. Torej 135 je 3 na 3 krat 5. In kaj je zdaj vseh? Tisto, kar se je pojavljalo vseh je trojka in vseh se je pojavila tudi petka. Torej je skupni delitelj potem enak, največji skupni delitelj je tisto, kar je skupno na najmanjšo stopnjo, zato je tukaj 3 na 1, torej samo 3 krat 5, to je 15. In koliko je največ skupnih delitelj, koliko je skupin? 15. Koliko dijakov bo drugega letnika? Torej moramo 315 deliti s 15, to je 5 krat 3, ostane 3 krat 7, 21. Ali pa če delimo 315 deljeno s 15, dobimo 31 deljeno s 15 je 2, 15 deljeno s 15 je 1. Ugotovi, ali velja trditev. Ta črtica pomeni deli. Se pravi, če imam 4 deli 16, to drži. Zakaj? Zato, ker je 16 4 krat 4. Ali pa recimo 3 deli 210. Zakaj? Zato, ker je 210 3 krat 70. Torej, če hočem dokazati, da to deli to, moram to razstaviti. Kaj pa lahko s tem naredim? S tem izrazom, kaj lahko naredimo? Zopet pogledamo, lahko kaj izpostavim. Ja, lahko. Kaj? Lahko izpostavim trojko. In ostane u kvadrat minus uv minus 2 v kvadrat. Dobro? In to zdaj lahko pa še po vijetu naprej razstavim. Na u pa nekaj, pa u pa nekaj, ker je pred drugim v, bom pri obeh v napisala. Dobiti moram produkt minus 2, torej bo enkrat plus, enkrat minus. In seštevek mora biti minus 1, ker nič ne piše. Torej bo večji negativen. Eto, če dam tukaj dvojko, pa tukaj enko, bo to ravno to. Seveda pa je, u plus 1v je isto kot u plus v. To pomeni, da se je ta faktor pojavil v razcepu in zato ta trditev velja. Torej je deljiv. No, tukaj imamo pa zdaj nek ulomek in gremo. 5/9 minus. Zdaj pa to številko moramo spremeniti v, to je periodična decimalna številka in mi moramo spremeniti v ulomek. 0,1 se samo 3 ponavlja, to je naš x. Pomnožimo z 10 najprej. Zakaj z 10? Zato, da bo za vejico samo tisto, kar se ponavlja. Potem pomnožimo še z 10. In dobimo 100x. Odštejemo. 13 minus 1 je 12. 100 minus 10 je 90x. Delim z 90.
in dobim, da je x 12 devedesetin, kar lahko s 3 krajšam, pa je 4 tridesetine, pa še z 2 je 2 petnajstini. Torej, namesto tega zdaj lahko napišem 2 petnajstini. 4 na kvadrat je 16, krat 1 tretjina je 16 tretjin. Pomembno je, da vemo, da je 5 na nič, se pravi karkoli na nič je 1, tako tudi s kalkulatorjem preverimo, krat tukaj kvadriramo vsakega posebej, 4 devetine, minus, zdaj pa vzor, minus na kvadrat je plus, torej bo ta minus ostal, ostane pa 4 devetine. Zdaj bomo najprej tole še malo poenostavili, lahko kaj krajšamo, pa v bistvu ne moramo. Zato dajmo računati, najprej imamo 5 devetin, vidimo tole, pa odštejemo lahko 4 devetine. To sta dva ločena člena in dobimo rezultat 1 devetina, minus 2 petnajstini, plus, to bomo pa zdaj kar zračunali, 3 krat 9 je 27 spodaj, zgoraj pa 16 krat 4 je 64. Zdaj pa dajmo najprej tale dva na skupni imenovalec, torej bom tega s 3 pomnožila, imam 3 sedemindvajsetine plus 64 sedemindvajsetin in je to 67 sedemindvajsetin minus 2 petnajstini. Zdaj gremo še se to razstavljati, na kaj bi šlo. Prvega bomo mogli najbrž spet pomnožiti, drugega pa za 9. Lahko pa to tudi s kalkulatorjem naredimo, lepo izračunamo vrednost ulomkov. In 27 krat 5 je 135, 67 krat 5 je 335, minus 18 in je rezultat 335 minus 18 je 317. 135. S pomočjo Evklidovega algoritma določi največji skupni delitelj števil. Kaj zdaj naredimo? Zapišemo večjo številko kot nekajkrat manjša številka plus nekaj. Zdaj kolikrat? Ja, to gre enkrat, ne gre več, ne? Koliko pa ostane? Odštejemo lepo enostavno, lahko tudi s kalkulatorjem. Je 8, 2, 4, 1, se pravi 1428. In zdaj večjo številko zapišemo sem in zopet je, se pravi to gre semle, nekaj krat 1428 plus nekaj. Kolikrat? 3 krat, 4 krat, 5 krat, poskusimo 5 krat. Kaj se zgodi, če 1428 pomnožimo s 5? To lahko preračunavamo, 5 krat 8 je nič, 4 dalje. Pet krat 2 je 10 plus 4 je 4, 5 krat 4 je 20, nič 2 dalje, torej 2 plus 5 je pa 7. Še eno sem nekaj spustila, 5 krat 8 je nič 40, 5 krat 2, aha, 1 dalje, takole. Zaprav to je ravno 5 krat ostane nič in zadnji od nič različen ostanek, to je največji delitelj številk. Če pa še ne bi končali, bi šli še naprej. Zdaj ima še drugo skupino pogledati, ali drži tole. Seveda ne drži, zato ker bi mogel biti tukaj plus, pa tukaj minus. To ne drži, to je formula za a na 3 minus 125. Algebrski ulomek ni definiran za x je minus 3. Kaj se zgodi, če ostavim x je minus 3? Če ostavim minus 3, je minus 3 plus 3 nič in res takrat je nedefiniran, se prav drži. Število je deljivo z 8, če je dvomestni konec deljiv z 8, ne bo dovolj, ta konec mora biti tromestni, to je pravilo. Če je x minus 4 algebrski ulomek enak nič, kaj se zgodi? Če ostavim minus 4 je tole nič in nič krat karkoli je nič in nič deljeno s karkoli je tudi nič, torej to drži.
Število 37 ni prav število, ne drži, ker 34 je prav število. Če je A, imamo napisano, in B to, potem je največji delitelj 3 na kvadrat, se pravi, trojka je pri obeh in na najmanjšo stopno, in 7 je tudi pri obeh na najmanjšo stopno, se pravi, drži. Največji ostanek, ki ga dobimo prideljeno s 25 in 24, drži. Ni množica deliteljev, drži, da ni, zato ker nima enke noter, enka mora biti vsakmu noter. Največji skupni delitelj števil je vedno produkt vseh tistih preštevil, ki se pojavijo v razcepih, vseh na najmanjšo stopno. Drži, tudi, a ne? Število je gotovo deljivo z 2, je, zato ker je 8 na koncu. S 3, če je s 3, bi mogel biti tole, mora biti vsota števk, 4 plus 3 plus 1 plus 3 plus 8 plus 8, koliko pa je? 4 plus 3 je 7, plus 1 je 8, 8 plus 8 plus 8 je 24, plus 3 je 27, in ker je vsota deljiva s 3, tudi število deljivo s 3, a je deljivo 4, 88 je deljivo 4, torej tudi kaj pa za 8, 388 pa ne moramo deliti za 4, to pa ne gre, pardon, ne moramo deliti za 8, ker 38 deljeno z 8 je 4, ostane 6 in 68 deljeno z 8 pa ne gre, zato je tukaj odgovor ne. Zapišem množico deliteljev izraza. Zopet, če hočemo napisati delitelje, moramo ta izraz najprej razstaviti. Razstavljamo ga lahko po Vijetovi formuli. To je x plus 3 krat x plus 2. Tega je produkt 3 krat 2, 6, seštevek 5. In iz tega dobimo, da so množica deliteljev tega je 1, x plus 3, x plus 2 in še celotno številko. Kadarkoli imamo samo 2 faktorja, so vedno 4 delitelji. Tista 2 faktorja in še 1 in celo število. No, ta isti račun je rešen v prejšnji skupini. Je enak, bomo kar pustili. Torto, zdaj imamo pa torto, ki jo bi radi razrezali na kose z znakami masami. Kolikšna je najmanjša masa, oziroma največja masa? Iščemo zopet delitelje. 936 pa 2160, ker sta samo 2, bi šlo tudi po Evklidu, tukaj vse in kaj se odločimo. Recimo, da gremo z razcepom. 1, 0, 8, 0, deljeno z 2 je 5, 4, 0, delimo z 2 je 270, delimo s 3 je 90, delimo s 3 je 30, delimo s 3 je 10, delimo s 5 je 2, 2 je 1. Se pravi, 2160 je 2 na 1, 2, 3, 4, krat 3 na 3 krat 5, še drugega razdelimo, 4, 6, 8, delimo z 2, tole bo pa deljivo s 3, 27 deljeno s 3 je 9, delimo s 3 je 13 in 13 deljeno s 13 je 1. Torej imamo 9, 3, 6 je 2 na 3 krat 3 na 2 krat 13. Eto. In kaj je zdaj največji delitelj? Tisto, kar je skupno. 2 na 3, 2 na 4, na najmanjšo stopno je 2 na 3. Pa 3 na 2, kar je skupaj 8 krat 9, to je 72 gramov. Kolikšna je največja masa posameznika? 72 gramov. Tole, če neko število delimo s 7, se pravi, neko število delimo s 7, dobimo količnik 5 in ostanek 3. Katero število je to?
Z malo sreče ugotovimo, da je to število 38. Namreč, če 38 deli z 7, je to 5 in 3. Lahko pa zračunamo kot 7 krat 5 plus 3. Je 38. In zdaj moramo to isto število deliti z 8. Pravi, zdaj pa 38 delimo z 8. Dobimo 4, to je 32, ostane torej 6. In to je vprašanje. Koliko bo ostanek, če ga delimo z 8? 6. Določi največji skupni delitelj, najmanjši skupni večkratnik. Vse te izraze moramo razstaviti. To je recimo 8. Y kvadrat minus 9 je y minus 3 krat y plus 3. Y kvadrat minus 6y plus 9 je y minus 3 krat y minus 3. In y na 3 minus 27 je y na 3 minus 3 na 3. Je y minus 3 krat prvi na kvadrat plus prvi krat drugi plus drugi na kvadrat. In tisti, ki se vse povsod ponovi, je y minus 3 in zato je največji skupni delitelj enak y minus 3. Moramo pa poiskati še najmanjši skupni večkratnik. Za večkratnik moramo dati pa vse, ki so se pojavili na največjo stopnjo. Se pravi, y minus 3 se je pojavil tukaj le dvakrat. Y minus 3 na kvadrat. Potem se y plus 3 samo enkrat pojavil, prepišem. In pojavil se je še y kvadrat plus 3y plus 9. Eto. To je pa najmanjši skupni večkratnik. Še poenostavimo. Zdaj prvega samo prepišemo. Tukaj je treba samo popraviti. Tole je v bistvu U, ne plus V. Če bi bil tukaj A, potem dejansko moramo pustiti A plus V. Krat napišemo, obrnemo okrog. Vzgori U kvadrat minus V kvadrat, kar je U minus V krat U plus V. V spodaj pa vzpostavimo šestko in ostane U minus V. Torej se tole počrta, pa trojka se počrta, enka in dvojka in ostane U plus V zgoraj. V spodaj pa ostane A plus V krat 2. Tako, da če je takšen primer, pustimo samo to, seveda, če bi bil namesto A je U, ja bi lahko še eno stvar pokrajšali. Kaj tukaj naredimo? Izpostavimo najprej x, pri tehle dveh, ne, izpostavimo x in ostane x plus 4. Tukaj je x kvadrat minus 16, to je 4 na kvadrat, se pravi to x minus 4 krat x plus 4. Deljenje spremenimo množenje v obratno vrednostjo, zato bo x v spodaj. To pa lahko povijeto razstavimo na kaj že? X minus 4 krat x plus 3. Negativen mora biti večji, produkt mora biti pa 12. Eto. Zdaj, lahko to tukaj naredimo kar direktno črto, pa samo krat, to je vseeno. Zdaj se tole pokrajša, tole se pokrajša, tole se pokrajša in ostane x plus 3. Eto, to je to.